No, najprej smo dobili tiste parkirne senzorje zadaj, na zadku, potem smo te parkirne senzorje dobili tudi spredaj, potem smo dobili grafične prikaze, koliko smo oddaljeni od ovire med parkiranjem, pa potem smo dobili kamere, najprej seveda na zadku, da smo seveda videli, ali je kakšen otrok se postavil za naš avtomobil. In danes v modernih avtomobilih vidimo tukaj na displejih že vse naokoli našega avtomobila. Poznamo že tudi sisteme samodejnega parkiranja, ampak danes vam pokažemo en inovativni sistem samodejnega parkiranja, pri katerem voznik ne potrebuje narediti ničesar več, kot to, da pritisne na tipko začetek. Za razliko od vseh tistih pionirskih sistemov samodejnega parkiranja, kjer je bilo vedno treba nekako pretikati naprej, nazaj, vmes držati zavoro ali pa določati parkirni prostor, kamor želimo, da parkira. V tem primeru avtomobil naredi praktično vse sam, samodejno, samostojno, mi samo še sedimo. Funkcija je razumljivo še najbolj primerna za tiste situacije, ko se pripeljemo v službo in potem na našem parkirnem mestu piše rezervirano za avtomobilnost. Je pa seveda tisto glavno vprašanje, ali ne bi bilo parkiranje hitreje izvesti kar manualno.